predstavljam vozilo Volkswagen Golf GTD z 96 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spušni lonec je brez korozije in brez poškod. Zadaj levo, roka vzmet in blažilnik v odličnem stanju. Prav tako na desni strani, roka vzmet in blažilnik v odličnem stanju. Rezervoar za gorivo je nepoškodovan. Zaščite podvozja na desni ter na levi strani so nepoškodovane. Spredaj levo, roka, končniki, manšeta ter zmetenje, vse odlično ohranjeno. Zaščita pod motorjem je nepoškodovana. In še spredaj desno, roka, končniki, manšeta ter zmetenje, v odličnem stanju. Odbijač spredaj ima na spodnji strani manjše površinske poškodbice. Platišče spredaj levo je nepoškodovano. Pneumatika leto izdelave 2021. S 6 mm profila. Prag vozila na levi strani je nepoškodovan. Platišče vzadaj levo je nepoškodovano. Pneumatika ima 6 mm profila. Odbijač zadaj je nepoškodovan. Platišče vzadaj desno ima ob robu manjše površinsko poškodbico. Pneumatika pa ima 6 mm profila. Prag vozila na desni strani je nepoškodovan. In še platišče spredaj desno ima ob robu manjše površinske poškodbice, pneumatika pa ima 6 mm profila.